Danes govoriva o LinkedIn upravljanju in vodenju. Največjem družbenem omrežju za poslovne uporabnike. Dober dan, dobrodošli v novi oddaji Point Out Weekly. Zadnjič sva z Nejcem govorila o izredno aktualni temi, to je o predsedniških volitvah in pa sicer nekako skozi prizmo digitalnega marketinga, kako je vse skupaj izgledalo z tega digitalno-marketinškega vidika. Danes pa pokrivava eno temo, katero sva dostikrat dobila vprašanja, da bi jo mogoče malo bolj podrobno lahko pokrila, in sicer vodenje oziroma upravljanje LinkedIn profila. Tako da to je današnja tematika, jaz upam, da si pripravljen. Nejc, bi ti še kaj za začetek povedal? Jaz bi sam dodal to, enkrat so jo sicer že obravnavala, ampak z vidika uporabnika in sicer kako lahko vsak uporabnik optimizira svoj LinkedIn profil. Danes se bova pa res osredotočila na vsebine za podjetja, se pravi kako more podjetje upravljati oziroma voditi svoj LinkedIn profil, seveda, če je to v neki njegovi digitalno-marketinški strategiji. Jaz sem pripravljen, da kar skočiva. Nejc, ti si ful dober v teh številkah, tako da daj za začetek malo povej, koliko ima LinkedIn sploh uporabnikov, da si bojo lahko gledalci oziroma da si boš lahko lažje predstavljal to velikost in tako naprej. Ja, se pravi, LinkedIn svetovno gledano ima več kot 450 milijonov aktivnih mesečnih uporabnikov. Če povemo za Slovenijo, se ta številka giblje okoli 300 tisoč uporabnikov, se pravi Slovencev. Zdaj, kar jaz zasledujem, je, da je na LinkedInu vedno več poslovnih ljudi prisotno, tudi vedno več študentov gre na LinkedIn profil, da si kreirajo svoj profil, ker se že zavedajo, da delodajalci danes na tak način iščejo kader oziroma vas preverijo tudi preko tega največjega poslovnega družbenega omrežja. Tako da jaz kar zasledujem, je vedno več ljudi prihaja gor in vedno več ljudi ima tudi zelo take kakovostne profilne fotografije že. Zdaj mogoče še malo, kjer so tiste najbolj uporabljene funkcije na LinkedInu. To so, če nek posameznik pogleda vaš profil, se pravi, ker to gre z roko v roki z rekrutingom, potem seveda pač sama časovnica. To, kar sem tudi zasledil, je vedno več ljudi se vključuje v debate, se pravi všečka, komentira objave. Potem ena izmed takih funkcij je tudi objava tako imenovanega blog članka, ki ga zelo veliko ljudi prebera, pa sodelovanje v skupinah. Mogoče v Sloveniji ni tako popularno, ampak v tujini sodelovanje v skupinah z področja določene tematike zelo aktualno, zaradi tega, ker LinkedIn predstavlja enega izmed glavnih kanalov, kjer so neke strokovne debate, kjer lahko uporabnik zve več o nekih strokovnih debatah iz specifičnega področja. Se pravi, če govorimo o družbenih omrežjih ali pa o LinkedInu, lahko na LinkedInu najdemo ogromno skupin o LinkedInu. Ok, in gotovo se ti v tem trenutku poraja vprašanje, za koga pa sploh je primeren LinkedIn. In prvi odgovor je seveda za vsakega, ki je zaposlen ali pa išče zaposlitev, ampak če gledamo z tega poslovnega vidika, pa če vemo za druga družbena omrežja, da so nekako bolj primerne, da je bolj, kako bi rekel, pristop primeren za tiste znamke, ki delujejo na področju B2C, se pravi Business to Customer. Za LinkedIn velja ravno obratno, da se nekako najbolj znajde ali pa najbolj primeren za podjetje in pa znamke, ki so na temu B2B trgu, oziroma podjetja, ki prodajajo neke storitve, neko svetovanje in v tem smislu. Tako da sigurno z tega področja so podjetja najbolj, kako se reče to po slovensko, thrivajo oziroma imajo največji uspeh. Če pa rečemo, za koga ni tako primeren, se pa tukaj absolutno pride v poštev podjetja iz B2C segmenta, se pravi business to consumer. Zakaj? Ker so družbena omrežja kot Facebook, Instagram veliko bolj
primerna za to obliko komuniciranja, hkrati pa potem za neke startupe, se pravi v teh segmentih, potem za spletne trgovine. Zakaj? Ker konzumeri, se pravi končni uporabniki, so na drugih družbenih omrežjih. Ampak po drugi strani bi pa tukaj poudaril, kdaj pa je za ta podjetja še vsem dobro, da so na LinkedInu. Takrat, ko želijo komunicirati z vidika employer brandinga, se pravi, da sebe želijo izpostavljati kot dobrega zaposlovalca, se pravi, za namene rekrutiranja kadra. Se pravi, da imamo ljudi v podjetju, rekruterje, ki se aktivno ukvarjajo s profilom za namene iskanja kadra. Se pravi, posledično to tudi pomeni, da se celotna vsebina, ki se na LinkedInu osredotoči, na katero se osredotoči podjetje, da ima v mislih končnega uporabnika z namenom predstavlja, ok, mi smo pa dober zaposlovalec in pokaže vse razsežnosti, zakaj smo dober zaposlovalec. In tako gradi ta svoj brand, da pridobi čim več, kako bi rekel, zanimanja strani ljudi, ki se želijo zaposliti v tem podjetju, ker tako si povečuje možnost, da dobi boljše in bolj talentirane posameznike. Ok, če mogoče še malo dodam k temu, kar je ravnokar Nejc govoril, kakšen način objav oziroma vsebin je tudi primeren ali pa kakšen je namen uporabe, je sigurno ta pridobivanje leadov oziroma kontaktov, ki so, se pravi, kakovostni, katerem lahko kasneje tudi delamo nek posel z njimi. Predvsem ta B2B segment, ki si ga omenil prej že. Točno to. Za razliko od ostalih družbenih omrežij je tudi na LinkedInu zaradi same narave uporabnikov, kdo so, je značilno, da je celoten feel, občutek, besede in vse to, se pravi način, kako podajamo informacije, veliko bolj profesionalen, je na višjem nivoju v smislu, se pravi, uporabe strokovnih besed in takih stvari. Nasploh tudi vsebine, ki najbolj delujejo na LinkedInu in s katerimi tudi vi lahko privabljate vaše potencialne kupce, so take, ki jim dajo veliko več neke dodane vrednosti in vsebine, kakor je to recimo naprimer na Facebooku ali Instagramu, kjer je vsebina lahko tudi smešna, zabavna in tako naprej. Za LinkedIn to ne velja. Velja, da mora biti res vsebina profesionalna in zato tudi najbolj delujejo take, ki je bolj ta evangelizem, kako se temu reče po slovenski, kjer v bistvu ti nekako se postaviš kot nek strokovnjak za neko področje, ali je to podjetje ali pa posameznik, ki dela v podjetju. Ja, če jaz razložim, zakaj je tako z vidika uporabnika, zaradi tega, ker nek uporabnik gre na LinkedIn namensko, zaradi tega, ker išče poslovne vsebine. Ne gre na Facebook, ne gre na Instagram, ampak gre po to uporabno vsebino za njegov posel, večinoma na LinkedIn. Seveda lahko uporabnika zadanemo tudi na Facebooku s to vsebino, saj ne nazadnje, kje gledate ta video. Ampak LinkedIn je pa res tisto, ko uporabnik gre z samim mindsetom, sprejme odločitev, da gre na LinkedIn za te informacije, zato je to pomembno. In poleg zadev, ki sem jih prej omenil, zakaj je LinkedIn tudi najbolj uporaben, se pravi, poleg rekrutiranja, poleg employer brandinga, je tudi za zelo targetirano oglaševanje. Zakaj to omenjam? Zaradi tega, ker LinkedIn ima totalno drugačne parametre, ki jih lahko postavimo za to targetirano oglaševanje, pa bomo tudi več o tem spregovorila v nadaljevanju. Ampak spet, podobno kot je že Zoran prej omenil, predvsem targetirano oglaševanje za segment B2B trga. Ok, če se vrnemo za trenutek malo nazaj k osnovam in poskušava razložiti tudi, kako ne bi pa izgledala neka poslovna stran na LinkedInu, je zelo podobno kot praktično tudi na drugih družbenih omrežjih. Imamo neko profilno fotografijo oziroma običajno je to nek logotip, imamo neko naslovno fotografijo, imamo nek opis samega podjetja, opišemo lahko tudi produkte, imamo neko časovnico, timeline, kjer se v bistvu vidijo vse naše objave. Za razliko od drugih družbenih omrežij, pa čeprav tudi nekatera v končni fazi tudi to že vpeljujejo, med drugim Facebook, vidimo tam tudi delovna mesta, ki jih
ponuja tisto podjetje in tako dalje. Se pravi, res je vse usmerjeno na ta profesionalni nivo. Ja, jaz bi izpostavil še dve taki dodatni opciji, za katera se lahko podjetja odločajo, in sicer to je tako imenovani career page, ki se navezuje na to, kar je ravnokar Zoran omenil. Drugi je pa showcase page, ki je nekako podaljšek v okviru, da ima vaše podjetje več produktnih skupin oziroma blagovnih znamk. Če dam primer Microsofta, Microsoft ima showcase page za Microsoft 365, se pravi Microsoft 365, pa še, zdaj se ne bom točno spomnil, mislim, da za Microsoft Office, mogoče tudi PowerPoint, se pravi te podaljške, da izpostavljajo različne stvari, mislim, različne področja, ki jih pokriva oziroma različne produkte. Ok, mogoče se lahko že tudi malo k samim funkcionalnostim premakneva. Za razliko spet od drugih družbenih omrežij ima LinkedIn sam po sebi tudi take profesionalne oziroma plačljive vrste profilov, ali kako bi temu rekel, računov. No? Temu rečemo LinkedIn Premium, mislim, da so 3-4 različne. Štiri različne. Od tistega najbolj osnovnega, kjer dobimo možnost naprednejšega iskanja in pa pošiljanja e-mailov, do tiste, ki so bolj specializirani za se pravi prodajo, za recruiting in tako dalje, oziroma lahko tudi ti mogoče dodaš točno. Ja, naprimer ta osnovni profil, ki se mu reče careers, je namenjen navadnim uporabnikom z namenom iskanja služb. Se pravi, da se vsak uporabnik poveča možnosti za zaposlitev, ker kaj nam ta profil omogoča je, da lahko pošljemo do 3 direktna sporočila rekruterjem v njihov inbox, potem tudi če se mi prijavimo na določen razpis preko LinkedIna in če imamo premium profil, to nas da nad ostale kandidate in nam povečuje možnost, da nas rekruter opazi. Potem so pa še dodatne opcije, kot je, mislim, to vsi profili omogočajo, in sicer, da lahko vidimo vse ljudi, ki so pogledali naš profil, ker tako, kar veste, če imate navaden LinkedIn profil, ne morete videti vseh ljudi, ki so pogledali vaš profil. To je pa kdaj tudi zelo uporabno. Potem pa tudi zdaj LinkedIn vpeljuje nove opcije teh profilov oziroma premium profilov, ker LinkedIn, ena izmed glavnih funkcij njega je tudi, če ste vi v tem prenosu, ko želite zamenjati področje vašega dela, LinkedIn tudi zapira vrzel, poskuša zaprti vrzel. Naprimer, če ste bili prej vi projektni vodja, pa se zdaj želite bolj fokusirati na digitalni marketing in projektno vodenje iz tega področja, da osvojite znanja iz digitalnega marketinga. In to delajo, kako je že tista platforma Lynda, ki so zdaj integrirali v LinkedIn, kjer ponujajo online vsebine z področja izobraževanja in imajo ogromno tematik. In zdaj so tudi to opcijo vključili v te premium profile in vi za celka najcenejša različica je 25 do 30 evrov, že dobite te izobraževalne vsebine v LinkedIn, na LinkedIn platformi. Iz tega vidika podjetja oziroma kot oglaševalca, kaj te bo verjetno najbolj zanimalo, je to področje in-mailov in pa oglasov. In ravno pri in-mailih, vsaj jaz, ne vem, če se boš z mano strinjal, vidim zelo veliko vrednost, zaradi tega, ker če so dobro spisani, če so res na pravi način pripravljeni, je lahko dobimo zelo kakovostne lide. Ampak bi pa tukaj opozoril, kar se pa pri nas zelo pogosto dogaja v Sloveniji, to izigravanje sistema, kjer enostavno dodajamo kontakte, samo zato, da jim lahko pošiljamo neka promocijska sporočila preko direktnih sporočil, in to je nekaj, kar ti sigurno odsvetujem, da tega ne delate. Ker enostavno toleranca, sploh na LinkedInu, je veliko nižja z tega vidika, se mi zdi, da bojo uporabniki še prej prijavili, a ne da se pač nek sistem izigrava, tako da to je sigurno nekaj, kar ne bi priporočal. Ja, jaz bi še to omenil pri in-mail sporočilu, je ključno, da je poleg tega, kar je Zoran rekel, da je to sporočilo dobro spisano, je, da je tudi zelo, zelo specifično targetirano. Da je tiska, ki mu bomo ta e-mail poslali,
da je tako muteliran, da ta oseba res že skoraj malo ne potrebuje to in je večja možnost, da se odzove. Zakaj? Zakaj to toliko omenjam? Ker ravno včeraj sem dobil eno e-mail sporočilo, ker mislim, da je tako, da se eno e-mail sporočilo se lahko dobi uporabnik na obdobje 60 dni. In ravno tako je padlo pri meni in sem včeraj dobil eno e-mail sporočilo in sicer za odpiranje biznisa v Tennesseeju, v Ameriki. Ampak to je en iz iz uprave governmenta v Ameriki, v Tennesseeju, očitno pošiljajo to, se targetirajo na Slovenijo in biznis skupnosti, da če nekdo razmišlja o razširitvi posla, da se tukaj Tennessee država pojavlja kot opcija za le-to. Ampak tukaj bi bilo mogoče še vsem bolj, malo bolj potargetirano to narediti, mogoče se tudi osredotočiti na uporabnike v večjih podjetjih. I don't know, mogoče malo zdaj z glave govorim, ampak to zame sigurno ni bilo targetirano sporočilo in mene ni prepričalo, da bi karkoli odreagiral. Zato to zdaj izpostavljam. Se LinkedIn tega tudi zaveda, nazadnje v tem prvem paketu nekje 15 dobiš, se mi zdi, kar tudi ni neka na mesec, kar tudi ni neka visoka številka. In zdaj, če bi hotel kar to množično pošiljati, s 15 ne moreš. Tako da je res pomembno to, kar je tudi Nec povedal, to targetiranje. Ok. Vsebinah moramo še kaj povedati, kaj objavljati. Da se malo dotaknemo še samih vsebin, kaj je za podjetja pomembno, da objavljate. Mislim, eden izmed generalnih komentarjev ali pa vrednosti, ki jih želiva ta trenutek posredovati, pa to, ko o tem že govoriva, je ravno to, da se na LinkedInu osredotočite oziroma da si date to na začetek, ko se lotevate LinkedIn strategije, je, da dajete uporabniku, se pravi temu poslovnemu uporabniku, ki bo na LinkedInu in se mu bo sporočilo oziroma objava pojavila v časovnici, da mu dodajate vrednost. Se pravi, to je tokrat rečeva in to je tudi tukaj ključno. Se pravi, ko govorimo o dodajanju vrednosti, lahko se osredotočite na izobraževalne vsebine, naprimer kot je tale. Oddaja, tako je. In da to vrednost res, da uporabnik dobi tisti košček in da ima nekaj od tega. Ker tako bodo potem uporabniki prihajali v stik z vami. Seveda nadaljne, ko boste pa imeli take vsebine, lahko pa tudi za uporabnike, ki vas bodo spremljali, date tudi vsebine, dodatno objavljate. Zelo aktualno je to, da linkate vaše blog članke, se pravi vsebine, ki jih objavite na vaši spletni strani in so strokovne narave, da na LinkedInu objavite, to tudi promovirate določeni ciljni skupini, hkrati tudi pridobivanje leadov, o tem, kar si prej govoril, se pravi, da damo na LinkedIn tudi spet link, obrazec do nabiranja kontaktov. Tudi LinkedIn je zdaj uvedel eno novo opcijo, točno tako, lead formo oglaševanja, kjer lahko uporabnik že direktno svoj e-mail vpiše in tako vi lide zbirate preko LinkedIna. Jaz bi res to še enkrat poudaril, kar sem že prej rekel, da če na drugih družbenih omrežjih lahko objavljamo tudi bolj sproščujoče vsebine, zabavne, za LinkedIn temu res ni tako in je ta dodana vrednost z profesionalnega vidika, z vidika posla, toliko bolj pomembna. Ker nenazadnje tudi narava, kako uporabljamo LinkedIn, kaže, da ga večinoma uporabljamo v delovnem času. Ni kot recimo Facebook ali pa Instagram, ko ga zvečer uporabljamo, ko ga med vikendom uporabljamo, ko ga uporabljamo, ko se družimo. LinkedIn je eden izmed tistih družbenih omrežij, ki ga običajno uporabljamo v tem delovnem času. 9 to 5 oziroma zjutraj od 8-9 pa do 5-6 zvečer so uporabniki najbolj aktivni. Mislim, da tako, če rečem čez palc, pa okrog poldneva. Ja, kaj je čez malce. Tako je. Ok, jaz bi sam še to dodal, da se strategija, pa seveda to, kar smo zdaj omenjala, mora razlikovati v primeru, če sebe predstavljate kot uglednega zaposlovalca. V takih primerih se pa ne boste toliko na strokovne vsebine osredotočali, ampak se boste osredotočali na predstavljanje kulture vašega podjetja, kaj se v vašem podjetju dogaja, mogoče tudi imeli
različne videe na to tematiko, posnete mogoče celo vloge naredili, da bodo posamezniki začutili to kulturo in na koncu, da bo že tista emocija, jaz bi pa res želel delati v tem podjetju. Se pravi, je pa pristop totalno drugačen, kot smo ga zdaj omenjala. Tako da to razliko se moramo zavedati pri kreiranju same strategije na LinkedIn. Sam za 5 sekund bi te zmotil, ker se mi zdi, zdaj se je pred kratkim zgodil en zelo pomemben moment na LinkedInu in sicer oni so tudi uvedli funkcijo, da lahko zdaj native uploadaš oziroma naložiš video, kar pomeni, da ga neposredno na LinkedIn naložiš svoj video. Mislim, da je to zelo pomembna prelomnica, ker prej si vedno moral dati ali link do YouTubea ali do neke druge spletne strani, ki omogoča predvajanje video vsebin. Tako da sigurno gre tudi ta video, o katerem veliko govoriva, gre tudi na LinkedInu v to smer, da se ga uporablja. Ok, za zaključek bi pa še podala opciji, kako se lotiti oglaševanja na LinkedInu, ker to se nama zdi res ključno, ker če se boste vi res lotili LinkedIna in na njem začeli objavljati, ali pa če to že delate, mi dva res svetujeva, da vlagate hkrati tudi oglaševanje, zaradi tega, ker z vidika poslovnega sveta LinkedIn omogoča res zelo dobro targetirano oglaševanje. In te opcije oglaševanja so, naprej bi seveda omenila za objave, ki jih boste objavili tekom vašega LinkedIn profila, da te objave dodatno sponzorirate, promovirate. Naslednja opcija, ki so jo malo prej omenjala, ki tudi pade pod to zadevo, so te lead forme, kjer uporabniku piše e-mail. Se pravi, kje se bodo te oglasi pokazali? Te oglasi se bodo potem pokazali v newsfeedu na LinkedInu, se pravi na prvi strani. Potem, če gremo naprej, druga opcija so tekstovni oglasi, ki se pokažejo samo na desktopu, se pravi, prva opcija se pokaže na mobilnih napravah, v appu in hkrati na desktopu, medtem ko se tekstovni oglasi, ki so objavljeni na desni strani homepagea, ali pa potem nadaljne not, ko gremo po LinkedInu naprej, so pa samo taki majhni oglasi tekstovni z slikco in linkajo ven na vaše spletno mesto, tisto spletno mesto, ki ste označili. Potem kaj še imamo? Dinamične oglase si to omenil? Dinamične oglase nisem omenil, ker tudi niso na voljo preko LinkedIn Campaigns Managerja. To je neka nadgradnja, za katero mora vsako podjetje zaprositi. Mislim pa, da sem ene pozabil, in sicer e-mail sporočila, to, kar smo tudi prej omenjali. Se pravi, to je pa tretja opcija, za katero se lahko odločite v okviru LinkedIn Campaigns Managerja. Vsa družbena omrežja, tudi tista, ki jih sicer toliko ne omenjava, ker v Sloveniji niso toliko aktualna, Pinterest in tako dalje, se zelo zgledujejo po Facebooku, ko pride do tega izbire, kako graditi kampanjo. In LinkedIn v tej smeri ni zelo specifičen, razen ko pride do primera targetinga, kjer pa smo lahko pri LinkedInu zelo specifični z vidika industrije, v kateri uporabnik deluje, delovnega mesta, na katerem je, tako specifičnega, če rečem, naprimer, da iščemo vodje IT oddelkov, kot tudi, da gledamo v bistvu čisto po področjih. Rečemo vsi, ki se v podjetju ukvarjajo z IT-jem, se pravi, katerekoli vrste zaposlitve, ki je povezana z IT-jem. In to targetiranje se mi zdi od vsega, kar je, pa so seveda tudi druge stvari, ki so drugačne, najbolj močno, najbolj tako powerful, kjer so tudi najboljše v bistvu možnosti, res, ko pride do tega. In jaz bi še sledečo zadevo poudaril, če primerjamo to z drugimi omrežji, mogoče predvsem s Facebookom, se pravi, na eni strani imamo LinkedIn, na drugi Facebook. Na LinkedInu je vsak uporabnik motiviran sam, da izpolni tiste pozicije. Zakaj? Ker je to del njegovega online CV-ja, LinkedIn CV-ja, tako rekoč. In on je motiviran, da to sam izpolni. In hkrati s tem LinkedIn dobi vse te podatke, ki jih sam uporabnik izpolni. Na drugi strani neka taka zadeva, ni toliko običajna za Facebook. Se vedno bolj uveljavlja, vedno več ljudi izpolnjuje, kje delajo, se pravi, v katerem podjetju delajo že v okviru svojega profila. Zakaj? Tudi, ker tudi Facebook vpeljuje tako imenovano funkcijo jobsov, se pravi, da bodo podjetja lahko službe objavljala na Facebooku. Ampak
ni toliko, tudi algoritem deluje na drugačnem področju. Se pravi, na Facebooku veliko bolj na interese in sam algoritem to prepoznava glede na to, kaj uporabnik klika. Medtem, ko na LinkedInu targetiramo glede na tiste parametre, ki jih sam uporabnik vnese in so zaradi tega lahko tudi še veliko bolj natančni. Tako da je neka ločnica in se moramo tega zavedati, ko oglašujemo. In zaradi tega se meni zdi LinkedIn ful uporaben za targetirano oglaševanje poslovnih uporabnikov. Še eno stvar bi omenil, tudi večino družbenih omrežij gre v smeru Facebooka, ko Facebook ima ta Facebook Pixel, kjer lahko spremljamo, kaj ljudje, ki pridejo z Facebooka ali imajo Facebook profil, delajo na naši spletni strani. In enako je tudi pred časom v bistvu uvedel LinkedIn in večino teh tudi ostalih družbenih omrežij, tudi Pinterest grejo v tej smeri, ker so te podatki lahko zelo, zelo koristni. Tako da to je tudi nekaj, kar priporočam, da bi mogoče malo poskušaš, če še nisi tudi pri svoji strategiji oglaševanja na LinkedInu. Ok, in s tem bi zaključila. Zdaj, če imate kakršnokoli vprašanje, ki se vam je tekom oddaje pojavilo, ali pa če nekega področja nisva pokrila, vprašajte, napišite spodaj v komentar, bova z veseljem odgovorila. Zdaj v naslednji oddaji, naslednji teden, bova se pa spopadla tudi z eno tematiko, ki je še nisva pokrila in sicer, ki je res zelo, zelo pomembna, ker iz tega potem tudi izhaja vse nadgrajevanje nastopa na družbenih omrežjih in to je analitika na družbenih omrežjih, pri čemer se bova predvsem osredotočila na Facebook in Instagram. Ok, hvala, ker si bil z nama in se vidimo naslednjič. Se vidimo, čau. Čau. Why be